Zdaj pa tako, na vašem novem prvencu, ki ga danes tudi, ki si ga bomo danes lahko tudi slišali, It's Time for Sausages, je zbranih 14 pesmi, kar je zelo veliko, ne? Je in ni. Ta material teh 14 pesmi je nastal tekom let. Od kdaj spoh obstajate, mimo grede? V bistvu mi obstajamo koliko 6 let. 6 let, ja. 6 let smo v štirih, ne, jaz, Bobi, Vasja in Deni smo 6 let. Pole prišel še Miha Trbentač, čez kako leto in Šatina, 2006 je prišla Šatina, tako da. Od 2006 smo vsi skupine. In te pesmi so nastajale od 2006 ali so kasneje? Ene pesmi so stare. Še starejš, no. Ene pesmi so še starejš, ki... Samo jih nismo bili nikjer objavljene, ne. Niti nikjer posnete. So bili neki, v bistvu, stari posnetki, res, ki smo jih imeli miten spravljene, in potem smo danes dobili v en tisto zadevo, to bi bilo dobro material za CD. In damo skup skupaj z določenimi novimi komadami, in potem z določenimi starimi komadami, in potem na koncu prišlo še kar, ki vem, tako. Je pašel vse skupno. Soliden izdelek, ne? Ja, je pašel. Vesto staro, novo, vse. Kako je bilo pa na release partiju? Release partiju? Neverjetno. Neverjetno. Ja. Dosti folka, nismo pričakovali, trkaj res. Odlično. Zgodil se je pa v... Hradu Vipuže. Hradu Vipuže, tako. Ker imamo tudi mi klub, ne? Organiziramo koncerte in tam smo tudi sami naredili. Smo se lih zato odločili za Vipuže. In, ja, daj Bobo popiti, ker nekaj zranješ, ker zinje to. Flips bi rad nekaj povedal. Ja, glede koncerta, ne, če splošno, glede koncerta. Bi se zahvalil, spoh vsem, ki so prši, v glavnem, koncert je bil nekaj res nekaj neverjetnega. Kaj vidiš tudi tisto maso ljudi dol, kaj dejansko ti nore in ti poje, tista besedela, kaj če pa mislim, da sem jaz pisal tako šutasta besedela na momente. In potem veš, da ljudje dejansko to pojejo, to veš, da ne, ti tako slabo, ne. Samo... Je pa še boljš feeling, ne? Poraj, ker je hrad vse posod drhamo kvali, ne? Zanimiva je bila pa še ena stvar, vsaj v tem vašem bukletu sem zasledil, da ba je besedil notr sploh ni, ampak ste zapisali opise komado. Tako, o čem ne bi komad sploh govoril? Točno tako. Kako da ste se odločili za to potezo? Po pravici povedano? Ja. Ni bilo zapisati besedil notr v bukletu. Nisem zajavnost. No, kaj, če povem, recimo, da še samo ena ekstra vagina, ne bi bil jih ne bi ponosen, če bi moja mati brala to besedilo, recimo. Druga besedila so bile pa tudi, ko smo jih dali pole lektorjera, tudi malo slovnično jih nepravilno, ne, tako da smo jim rekli, bo boljši, če naredimo mi, ki mi mislimo od tega komada. Oziroma, če dejansko... O čem govori komad, ne? Ja, ne, razložamo. V bistvu ideja je enkratna, ne? Jaz... Vse, ker marsikdo tudi, ker prebere besedilo, ne šteka bistva. Ne? Točno to, ne spomnimo se na Siddharto, recimo. Ne? Ja, ali je tako še vse metafora. Pa se opravičujem, Siddharto je že vnaprej, ampak kar je res, ne. Tako. Ta ideja, mislim, moram povedati, me je pa kar fascinirala, ne. Pa tudi meni všeč. Tako. Feni, kateri feni so vam najbolj všeč? Brece. Tisti so te bojiš. Tisti so te bojiš. Če ne pa tisti, ki na koncertih vreščijo, zjajo, tisti, ki skakajo. Ne, itak. Prele ste omenili, da tisti, ki tudi pojo vaše komade, ne? Tudi. Točno. Ampak to je že velik uspeh, ne? Seveda. V bistvu ste prišli do take točke, da še sami folk, ki pride na koncert, že vaša besedila pozna, ne? Ja, to je super, ne? Imamo pa tudi dva zmeri pod odrom, že kar obstajamo, ne? MMM. So MMM's, Mimica in Mikser, dva brica. Kar se vsem zahvaljujemo, že vnaprej, za 10 let naprej, ka vemo, ka da vemo, da bojo na našem koncertu. Tako da... Standardna posadka. Ja, tako. Po vašem mnenju, imate več oboževalk ali oboževalcev? Oboževalcev. Oboževalcev, ne? Ja. Tudi jaz pravim, tako je. Deset. No, in z besedami Tine bomo ta del pogovora tudi zaključili. Gremo dalje. Pix Parlament v skladbi Orbita. Kaj ne bi ta Orbita sploh predstavljala? Bobana. Orbita je v bistvu tako, ko je razloženo tudi noter na CD-ju. Orbita je izraz za res, res težk žur. V bistvu to so tudi taki žuri, ki sem točno tudi že napisal noter na CD-ju. S kom se naj ne bi družil, da se izogibamo takih žurov, to so tri posamezniki, mislim, da ni treba niti, da jih objavljamo, ki jih ljudje že poznajo, nasplošno, ali.
In tako je, ne, misliš, da bo šlo na eno pivo, na koncu priješ nazaj pa... Orbita, ne? Orbita, res si, prav že v orbit. Prišel dan ali pa čez dva dni domov, ne? Četirato, ne? No, pa si le poslušajmo to orbito. Podaja Kantina v živo vam v poslušanje teče pa iz novogoriškega studija Radija Koper. Z menoj v studiju pa so še vedno Miha, Matej, Tina, Flips in Vasko, člani benda Pix Parlament. To smo mi. To ste vi. Sedaj smo si poslušali skladbo oziroma Komat Orbita, napisan tudi in odpet v italijanskem jeziku. To me pa zanima tudi zakaj. Pravice povedano. Imamo nič proti Italijana, samo fora je, da ne štekajo angleščino. In ni bilo druge, ne? Narediti ten komata italijanščini. V bistvu živimo blizu Italije, smo rekli, en komat tudi za Italijane, da bi zastopili, ki sploh čemo povedati, smo rekli, da naredimo italijanščini. Smo dobili na pijanska, kakor se da, ne? Z italijanskimi bendi. Imate tudi kakšna sodelovanja, se dobro razumete? Ma ne še, upamo zdaj v prihodnosti, pa za promocijo plate in tako naprej, ne. Itak, smo friendi z neparimi bendemi, tako italijanskimi. Prihodnosti upamo za kako sodelovanje po Italiji, tako. Ma se pravi, sodelovanje je, ne? Ja, ja. Se ne prekine pač. Na meji, ne? Ja, ne. Kakor. Upate, da z glasbo, ki jo ustvarjate, da boste mogoče nekoč zaslužili, kaj več? Mo. Ali je trenutno tole zabava? Jaz sem 100%, da ne bomo. Zdaj, se skupaj. Samo je feeling, hobby. Ne? Pač hobi. Dokar bomo upli, hobby. Dokar se bo dalo, hobby. Dokar bo cajt, bomo še naprej. Mi hodimo za veselje. Tako da če vse, kar bo več, je dobro. Ja. Je samo pozitivno. Ne? Je samo pozitivno. Se pa ne branimo kakšnega koraka naprej, ali pa karkoli. Ne? Pač šli na malo bolj velike odre, ali kakorkoli. Ne? Je pa vse samo v bistvu z užitkom narejeno. Je kakšen koncert do sedaj, ki bi kaj spostavili poleg release partija? V bistvu trenutno je poletje, je zdaj malo problem s cajtom, samo organiziramo pa pred koncu poletja rok kotline, že tretje leto. In mislimo, da leto spovabimo še kak bolj močen slovenski bend in tako da vabljeni vsi, ne. Kaj pa datum, kako? Kaj pa za nazaj, kak koncert, ki vam je ostal v spominu, ki bi lahko rekli, da je res dober? Na zadnji nam ostojen je bil nevrjeten, ne? Beer Fest. Bomba. Tam je bil res super koncert. Od vsega, od publike do sploh minus, sploh pač sound, vse, super, špica. Pač mostovne, itak mostovne, ne. Ful dobro smo prišli razporoženi na odr, po enim četrtem ali petem vikendu že zapored. Razporoženi. Ha? Razporoženi. Miha, ja. Kje bomo vprašali, ker si... Si tako simpatično tiho tam. V bendu si trobentač. Mm. Kako se to z punk rockom skupaj izlije? Je kombinacija v redu? Se dobro dobiš? Se da, ja. Je dobro. Občutek v redu. No. Ne smemo pozabiti, da so Pix Parlament tudi ska band, poleg metalcev, bobnih in ostalih. Niso samo punk rockeri. No, se je tudi Miha, tudi poje back vokale, tako da tudi on ni samo trobentač. In nam nose zapit, kot smo žali. Nose zapit, na takar, na odru, tako da... Se pravi, kar... Ni samo trobentač. Kar pomembna funkcija. Ja, to je zelo odgovorno. Samo slogan je Wine Power, a? kdo so pa vaši največji vzorniki? Imate kakšen vzor? Vsak sama, ne? Ko smo rekli, vsak pošuša svoj stil, dobesedno vsak ima svojega vzornika, ne? Ja, mislim, da ni tukaj nekih vzorniških prav bendo. Da bi mi zdaj cilj. Da bi kdo imel prav vzornik za band. Moj ima vsak svega posameznika, bi rekel nekako. Tudi tako. Ma recimo, če bi koga izpostavili, zdaj, ne vem, Tina. Jih je toliko. Ja, v bistvu